Zdravko, kakšne so občutki, ko kupiš Ferrarija? V bistvu v redu, ko sem videl, kakva je ponudba ostalih, sem pa zadovoljno znaš. Gre za Ferrarija Portofino M. Tak, vstopen model v svet Ferrarijih kabrioletov. Oznaka M pa pomeni, da je ta avto še malo bolj športen. V8 motor razvije 612 konjev in proizvede čudovit zvok. Mene pa tudi navdušta bela barva, ker še dodatno podari to eleganco avtomobila. In seveda tudi notranjost ne razočara. Poglej kog zaslono. Kaj pa ti? Ti je ta Ferrari všeč? Bi ga imel? No, mogoče ti s tem lahko pomagamo pri nas pri Autobrokerju. Sam pogledaj ta video do konca. Ta Ferrari trenutno še nima stranke in mogoče čaka ravno tebe. Pri Autobrokerju se z vozom avtomobil ukvarjamo že več kot 15 let in v tem času smo se rešili več kot 3000 strank. Ej, Zdravko, kaj vse lahko jaz pri vas naročim? Lahko naročiš vse. Lahko naročiš nov avto po izbiri, lahko naročiš rabljen avto po izbiri. Pa še pri rabljenem, a ne bo zgledal, kada si naročil novega po izbiri. Je pa ta avto seveda že v naši floti in tudi na Autonetu, tako da, če te zanima več, preglej link v opisu profila. Zdravko, kakšne so občutki, ko prvič prežgeš novega Ferrarija ali pa novo avto? Čekaj, večina naših avtov diši po novem, tako da nekih čist drugačnih občutkov ni, ampak zavedanje, da si v novemu Ferrariju, ja, je v redu. Kaj se bo zdaj zgodilo s tem Ferrarijem? Gre v garažo, gre k lastniku? Lastnik smo mi, zdaj.